Ali lahko pisatelj, ki je že pred desetletji oznanjal, da živimo apokalipso, da je naša civilizacija doživela polom, zgodovina pa je slepa cesta, še kaj pove bralcem? Lahko. Laszlo Krosznahorkai, veliki nagrajenec Vilenice in Bookerjev nagrajenec, lahko. Še kaj bolj radikalnega. V prozni zbirki Svet gre naprej spregovori o Gagarinu in njegovi neverjetni izkušnji v vesolju, o Nietzscheju v Torinu, ko se mu je omračil um, in številnih drugih likih, ki jih je življenje pritiralo na rob. Ob tem spregovori tudi o nedoumljivi zapletenosti sveta in univerzalni dimenziji našega bivanja. Mojstrsko in strastno, z grenko, a osvobajajočo ironijo.